Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes smo pri pozitivni energiji. Veste, kaj vam bi rada povedala? Kako neverjetno delujejo naključja oziroma, ko počistimo določena temeljna strahove, prepričanja, ki so povezani z preživetjem, ko mogoče kakšno stvar prepustimo, da se uredi tako, kot se mora zgoditi, se enostavno zgodi, da se odpre neko vedenje. No, in da vam povem, kaj se meni zgodil. Razmišljala sem par dni nazaj, da kako bi bilo fino jest ribe. Prav tisto, tukaj blizu imamo eno ribogojnico, in razmišljam. In včeraj me pokliče sosed in reče, a boš kmalu doma, jaz imam nekaj zate. In kaj? Zrihtal je točno te ribe. Lejte. In to je nekaj neverjetnega, prejšen dan, dva dni nazaj. Razmišljam o eni stvari, da bi mogla pač poklicati enega gospoda, da mi bo on pomagal. Dejansko zjutraj pri meditaciji sem pomislila na njega, ker sem pa prejšen dan zvečer razmišljala, no sej mogoče mi pa tudi vi lahko pomagate pri tem. Iščem nekoga, ki ima Kirlianovo kamero in sicer z namenom, da naredimo preizkus. Pred zdravilno molitvijo dekodiranja in po zdravilni molitvi dekodiranja. Se pravi, če nekdo za sebe izvaja in če nekdo za drugo osebo izvaja, kaj se zgodi z auro. No in dejansko, jaz razmišljam, zvečer razlagam to moji hčerki in zjutraj pri meditaciji mi na pamet pade Dušan. In potem grem nekaj urejati za drugo hčerko v Kranj in pogledajte, ponavadi je tako. No, že prva stvar, kar se mi zgodi. Pridem na parkirišče, ta pred mano se ne spelje ven. In nekaj pač menca. In nisem bila nič kaj nervozna, čakam, da se pač uredi, da lahko spelje. In v tistem gospa odpre vrata in pride, lejte, tukaj imate moj parkirni listek. Je rekla, jaz ga ne rabim, rabila sem samo 5 minut. Mi da listek. Parkiram na njeno mesto. Naslednja zadeva, grem in uredim, kar sem imela za urediti in ponavadi, ja veste, ko prideš v avto, se usedeš in odpelješ. In to ni moja navada, da dejansko jaz najprej še, potem sem vzela telefon, na telefonu pogledam še sporočila in par minut še sedim v avtomobilu in odpeljem po drugi poti kot ponavadi. To je bilo pri občini v Kranju in ponavadi grem pač levo. In tukaj se zdaj odločam, da bom šla naravnost do sodišča. Na krožišču zavijem levo in kdo koraka po pločniku? Dušan. Wow. In tistem ga pokličem, sem reka, pa na ošvarjev, jaz sem zjutraj razmišljala o tebi, zdaj si pa tukaj. No, in to je sinhronost oziroma to je pošiljanje informacij v enotno polje, kjer so vse informacije se enostavno zgodijo na ključ je, a ne, na ključja. Vse je, v bistvu se nekako poklopi. Naslednja zadeva tudi svojega življenja, kako delujejo na ključja, ker lejte, vsi to imamo nekako vseb, ampak dokler mi mislimo, da moramo imeti vse pod nadzorom, nam stvarstvo ne zmore tega poslati, ker smo blokirani, a ne, ker je to nadzor, pomeni prva, druga, tretja čakra, vse je tukaj od spodi, jaz moram kontrolirati, mar še, ne? Medtem, ko dovolimo, da se pa zgodijo stvari, takrat se pa dobesedno odprejo nevidna vrata. In ta nevidna vrata, recimo, kako sem prišla do tega objekta, kjer zdaj živim, do te hiše, dejansko obupala sem nad iskanjem, ki bom živela s svojimi otroki in kaj se je zgodil? Preko naključi sem prišla do družine, ki ni oddajala hiše in bila je prazna hiša in dejansko najemnina je taka, da si jo lahko privoščim. In tukaj imam idealno pač poslovne prostore, tukaj imam idealno skladišče, tukaj imam idealno stanovanje in ne nazadnje. Tukaj imam točno to, kar sem si zamislila, da nekoč bom imela svojo kuhno iz naravnega lesa, in z modro kombinacijo. In naslednjo stvar, kar že sanjam od malega, da skozi kuhinsko okno bom imela pogled na Storžič. Lejte,
Čudeži se dogajajo, dobesedno, ampak mi moramo dovolj, da se kaj zgodi. In dajte preveriti z mišičnim testom, če imate mogoče v svoji podzavesti program, da vse moram imeti pod nadzorom. Ker kdor ima ta program, ne bo nikdar spustil dovolj, da pride nekaj več v njegovo življenje, ker pač hoče imeti vse pod nadzorom. Pojdimo zdaj na nekaj sporočil. Karte prehodu na vodovo, da vidimo. Danes je poseben dan, poseben dan. Danes je veliki četrtek. In zdaj, če tako gledamo, tisti, ki proslavljate oziroma ki se spominjate teh dni, pa velika noč zame, recimo velika noč je praznik zmage, praznik novega življenja, praznik pomladi. Zame velika noč je sporočilo, da vedno obstaja nekaj več. Nekaj več, kar je onstran tega, kar mi sploh dojemamo s svojimi možgani. Da obstaja, da je treba zaupati. Čeprav zgleda včasih zelo slabo, sploh, če gledamo jutri veliki petek, če gleda tako, da se je vse zaklelo proti tebi, je zadaj večji načrt, večja slika. In dejansko nimamo pogleda v to večjo sliko. Dobila sem bitja svetlobe. Zavedaj se, da si nosilka luči in sprememb. Naj skozi tebe teče božanska svetloba. Vsak izmed nas je bitje svetlobe, to je karta številka 8, in vam bom danes prebrala nekaj sporočil. Jaz sem svetloba, jaz sem luč, ki sveti ter nosi ljudem upanje in razumevanje. Povezujem. Ta svetloba poživlja tako mojega duha, kot tudi duha drugih ljudi. Dovoljujem si žareti vse svoji veličini. Gremo naprej na naslednje sporočilo. Naslednje sporočilo je zvok in angelske sfere. Angeli me vodijo tja, kjer je zame najbolje. Usklajena sem simfonijo srca in narave. No in prav ta zadeva, simfonija srca, da si dovoliš slediti srcu, da slediš samo temu, kaj mene usrečuje, ki je moja strast, ne ki je varnost. Zdaj pred kratkim sem govorila z enim dekletom in to dekle vsi hočejo potakniti enega varnega fanta. Nekoga, ki bi bil ta prav, zato ker je tak, ki ustreza staršem. Ampak njo srce vleče čisto nekam drugam in ima v bistvu tako, čemu bo sledilo. Ali bo sledilo svoji varnosti, ali bo sledilo svojemu srcu. In vedno je pomembno, da sledimo srcu, zato ker takrat, poglejte, zanimiva je beseda zadušiti, se pravi noter ime duša. In zadušiti pomeni, da ubiješ svojo dušo. In takrat, ko ubiješ svojo dušo, pomeni, da tvoja duša neha peti in da neha uživati in da se zgodi mogoče tako, kot je enkrat mi gospa Tončka govorila zgodba v dene gospe, je rekla, veš, gospa ni bila žleht, ampak je pila. In kaj se je zgodil? Leta nazaj, mogoče je to zdaj že 100 let nazaj, njena ljubezen, njen fant je odšel v Ameriko in je rekel, da ko bo zaslužil dovolj denarja, bo poslal ponjo. In ni bilo nobenega duha, ne sluha o njemu in o njem. In doma so jo dejansko to dekle prepričali, da pač vzame enega fanta iz vasi. In zdaj glede na to, da je izbrala varno varianto, je potem, veste, telo se je začelo opirati. In da jo je pač ta njen mož spravil v posteljo, je rekel, da je en kozarček popiti. Pa sta popila en kozarček, pa sta popila dva kozarčka. Ko je imela ene par kozarčkov pod kapo, je pač dala noge narazen. In imela sta kupico otrok in se je pa zgodilo, da je ta njen zaročenec prišel, ko je ona že imela nekaj otrok iz Amerike in dejansko je takrat za nekaj časa, ne vem, teden, dva tedna, zginila. In se je potem vrnila nazaj k otrokom. In ta gospa ga je zmerom bolj pila zato, da je zadušila svojo dušo. In pogosto ljudje iščejo nekaj, da zadušijo svojo dušo. Prej vam še moram povedati.
Nekaj preden gremo na tele zvoke in angelske sfere. Zadnjič govorimo, mislim, da sem se, z enim gospodom sem se pogovarjala. In je govoril o tem, da kako veselo zdaj le v ljudje v času karantene žingajo, predvsem na Dolenjskem, zidance so pri roki, dan ali dva ali pa noč ali dve preživete v zidanci, nihče ne ve. No in dejstvo je, da je rekel, poglej, kako smo mi Slovenci, pač mahnjeni na alkohol. Je rekel, proslavljamo, ker imamo himno, imamo pač, kako, spet vince obrodile so trte, oziroma spet trte obrodile so vince, bratje, ali kako že nam sladko. V glavnem in potem, zdaj če gledamo Prešerna, ne? Prešeren je ubil svojo dušo, roko na srce bil je alkoholik. Druga zadeva, otroci se morajo učiti v šoli njegov življenjepis in se tudi učijo o njegovi Ani, da je imel tri nezakonske otroke. In zdaj, če povzamemo, kdo je bil Prešeren. Prešeren naš pesnik, ki se ga poveličuje. Pesnik, katerega s himno imamo, on kot človek, kaj je bil? Je bil alkoholik, je bil človek brez nekih vrednot, ni poskrbel za svojo družino in predvsem imel je velik talent. In kaj sporočamo s tem otrokom? Da je pomembno, da imaš talent, ni pa pomembno, kdo si ti kot človek. In zdaj pa tisto, kar pa mi sigurno želimo svoje otroke naučiti, pomembno je, kdo ti si kot človek, kdo si. Se jaz moje tako učim. Ni pomembno, koliko štemplov imaš v življenju. Pomembno je, da živiš svojo vizijo, da slediš temu, kar usrečuje tebe. In navdušena sem nad srednjo hčerko, ki razmišlja zdaj naprej za fakulteto, kaj bo šla študirati, razmišlja v tej smeri, nekaj, v čemer bom 4 leta uživala. Ne, kje bo dobila službo, kaj se splača, ampak v čemer bo uživala. A ne, to je tista tvoja strast. No in potem, pejmo na tole sporočilo. Zvok me očiščuje. Zvok mi odstranjuje blokade. Narava je tempelj, ki je prežet z nežno glasbo, žuborenjem potočka, šelestenjem listja, žvrgolenjem ptic, bučanjem valov. Usklajena sem zvokom narave in svojega srca. No in danes sem razmišljala, kako pri meditaciji, ko meditiramo, kako pomembno je, da kotičke ust usmerimo navzgor. Zato, ker ko imamo mi kotičke ust usmerjene navzgor, to je povezano, usta sem že večkrat razlagala za amigdalo, amigdala je pa center v možganih za zadovoljstvo. In dejansko, jaz ko sem žalostna, mi pade dol obraza, ne? Se pravi, direktno je povezan za amigdalo, nesrečna je. In gre sporočilo vsako celico mojega telesa, žalostna je, ne? Po drugi strani, ko se pa jaz držim navzgor ustne kotičke, ko se smehljam z usti, ko se v umu noter smehljam in ko se smehljam s svojimi notranjimi organi, dobesedno občutim srečo. No in to je iz filma Jej moli ljubi, balijski zdravilec, ka tudi, kaj reče tej Liz, Julie Roberts, reče, je rekel, vi ste preveč resni, zdaj povzemam. Smej se s svojimi jetri, ker, kako že pravi, ker ko si preveč resen v svojem življenju, takrat, na ta način, da v bistvu vse celice občutijo to tvojo nesrečo in mi s tem povzročamo največ težav sami sebi. To govori na splošno o zahodnem svetu. In pravi, da takrat, ko občutiš to zadovoljstvo, ko se od znotraj smehljaš, da s tem svojim zadovoljstvom odženeš vso slabo energijo stran od svojega, iz svojega življenja. Zdaj res, da povzemamo se skupaj, ampak dejansko rekel je, smej se svojimi jetri. No in tisti, ki imate težave z jetri, ste se pozabili smejati. Ne veste več, kako se smejati, ne veste več, kako špičiti kakšno vragolijo, kako nekaj narediti samo zato, ker je fino, zato, ker je zabavno, zato, ker je svet lep.
In kdor ima težave z jetri, pa žolčem, ima strašne probleme s potlačeno jezo. In ena je mladost, druga stvar pa je seveda, a ne otroštvo, spomin duše. Kaj vleče duša sabo za prečistiti? Kaj je tisto, kar je tako globoko v duši, da takole te drži? Zato je pametno včasih mečkam pogledati na temno plat, tisto, kar je skrito v kakšni pandorini skrinci, ali pa globoko za urati, zakleneno, ker pogledajte, kaj se zgodi. Ljudje, ki popijejo nekaj alkohola, kaj se zgodi? Odprejo se razne omare in začnejo padati ven okostnjaki iz omar. In takrat postanejo to, kar so. No, jaz vam povem, kakšna postanem takrat, ko popijem alkohol. Jaz se samo smejim, meni je fajn, meni je dober. Enostavno se vklop, mogoče bolj razigrana minga, kot je pa tista, ki jo dejansko, ki sem v treznem stanju. Druga stvar, kar se mi pa vklopi, zanimivo, ko popijem alkohol, se mi ne vklopi, izklopi center za jezike. In zanimivo je, toliko smo se smejali, na zadnji delavnici, res je zdaj to že leto pa pol nazaj, na Dugem otoku, jaz dejansko, ko popijem alkohol, ne moram več govoriti po slovensko, se mi fecla jezik, ampak tekoče govorim hrvaško. To človek ne more verjeti. In na koncu, ko smo pač ta zadnji večer popile neke travarce, smo govorile samo še po hrvaško. Tako da, ja, zanimivo. Zanimive so te zadeve, ker verjamem pa, da je to v spominu moje duše verjetno iz zadnjega življenja, da sem takrat živela na Hrvaškem, pa potem pristala v taborišču. Lejte, mi vsi smo več, kot se zdi. To je dejstvo. Mi vsi smo duše na potovanju skozi to življenje in gremo zdaj pogledati, če Ošutove karte potovanje. Potovanje duše, da vidimo. Sporočilo, ki ga dobimo preko Ošutovih kart. Ubranost. Treba je povezati srce in svoj um. Vse izvira iz srca. Srce je tista energija, ki povezuje tudi kronsko čakro in poveča pritok preko kronske čakre. Dejstvo je, da vse to mi imamo vsem noter. Ne? To sposobnost, da se umirimo in ja, začnite delati na tem, da boste počistili podzavestne motivce, ki vas zadržujejo. Vem, da ni zabavno brskati po svoji podzavesti, ampak svoboda, ki jo čutiš, res je vreden. Sodelovanje. Naslednja karta, poiščite se mogoče pomoč. Ne? Tisto, kar vas potegne. Še to, vse to sem že rekla. Sledite samo tistemu, kar vas osrečuje, navdihuje in kar vam veča vibracijo. Vsi te guruji, ki vas strašijo, kako bo ne vem kaj, niso ta pravi guruji. Lejte, strah nikdar še ni bil sporočilo od Boga. Nikdar. Enkrat spomnim se, da sem s ta malo hčerko sva šli k maši, je župnik govoril, je govoril o tem, kako nas bo doletela večna kazen. Sredi pridge se rekel, greva, mi dve tega dobesedno sranja ne bova poslušali. To ni za tvoje ošesa, zato ker Bog je ljubezen. In je daleč od tega, da rabimo neke odpustke, pa spoved, pa ne vem kaj še vse, pač živiš v skladu s svojo dušo. No in druga stvar, ja, pogojenost. Takole smo kot ovce, noter zato, da sledimo. In slediti sebi pa pomeni, da prebudimo tega leva vsem noter. Zgodba za to karto je, da je lev živel med ovcami, obnašal se je kot ovca, pasel se je kot ovca, mulil je travo, in poskušal je bekat. In enkrat lev napade to čredo in vidi tega leva vmes med ovcami in ga odvede do jezera in reče, le ti si lev. In mu začne razlagati, kdo on je.
In dobesedno, zdaj smo tako mi. Lejte, jaz vam razlagam to, kdo mi smo. Mi nismo to, kar nam zgodovina govori, da smo mehni, poslušni, da se nič ne da. Mi nismo to, kar nam cerkev govori, da boj se večnega pekla, da boš zgorel ne vem kje. Poglejte, cerkev poveličuje križ, ampak Kristus je vstal. In to je samo velika noč omenijo, da Kristus je vstal, potem pa spet nosijo križ naprej. In dejstvo je, da jaz sem bolj za to, da bi proslavljal svobodo, da bi proslavljal novo življenje, da bi proslavljal novo rojstvo. Absolutno sem za to, ne pa proslavljanje križa. In to so velike, velike stvari. Poglejte, krščanstvo je marsikaj zlorabilo za to, da je lažje držalo ljudi dol. In zdaj pa čas, da se osvobodimo. Čas je, da začne vsak izmed nas slediti temu, kar njega osrečuje. Ne spet, da si najdete, ne vem, ste zavrgali cerko, pa si najdete novega guruja, pa ste tam sledite nečemu. Dajte pogledati film Jej, moli, ljubi. A ne, ker ona, ta Liz, je sledila možu, potem si je najdla novega partnerja in je začela delati tako, kot je njemu ustrezal. A ne, in potem je rabila nekaj časa, da je najdla sebe, kaj pa sploh ona hoče. In to je pomembno, ne, da v življenju razumemo, kaj pa jaz hočem, kaj pa mene osrečuje, kaj pa tisto, zaradi česar moja duša poje. Ne zato, ker je mama srečna, ker je partner srečen, ker je otrok srečen. Kaj je za mene dobro. In tega nas niso učili. Recimo, v vzhodni kulturi, indijski, recimo, ne, kjer je cerkev naredila v naši kulturi največjo tisto kastracijo, dobesedno, na vse, je zavračanje spolnosti. Recimo vzhodna kultura v Indiji, Kama Sutra, ne? Dejansko preko spolnosti vidiš, kdo ti si, si dovoliš sebe izraziti in predvsem, a ne, ker če imaš ta del prvo, drugo čakro pošlihtano, se tudi odpira kanal tukaj gor. Tako da v glavnem, ja, smo na potovanju, delamo spremembe in predvsem delajte to, kar bo za vašo dušo dobro. Zato se pametne vsake tog časa ustaviti pa vprašati, kam sploh grem? Kam sploh grem? Kaj si jaz želim? Dajte to narediti za sebe, zdaj le bojo prazenki in mogoče boste imeli kakšno minuto več časa, da se lahko mečkam bolj pogovorite sami s sabo. Uživajte in predvsem dovolite, da vas ima življenje rado.